Danes jutraj smo se iz mariborskega letališča odpravili proti Vilni, kjer nas čaka povratna tekma tretjega kroga kvalifikacij za Ligo Evropa. Po stanju v slačilnici je dobro. Vsi se zavedamo, kako pomembna je ta tekma in kaj ta tekma prinaša, tako da nam ne fali motivacije in želje za napredovanje. Motivacija je zelo visoka. Vemo, kaj nam prinaša tekma, vemo, kaj potem vse sledi, tako da z tega aspekta ni nobenih težav. Motivacija nikakor ni vprašljiva, prisotnega je tudi nekaj pozitivnega pritiska. Razen tisti pozitivni pritisk, katerega si želimo, da ga imamo, zaradi tega, ker to sem že ponovil parkrat, to pomeni, da delamo dobro. V Vilno ni odpotoval Marin Karamarko, ki je staknil poškodbo, ostali nogometaši so na red. Karamarko tu se je razbolela težava, ki je bila nekaj manjša, tako da on ostane doma. Ostali Pucko je prišel k sebi, tako da je ostali so vsi popravljeni. Na prvi tekmi smo bili v drugem polčasu boljši kot v prvem. Pa mogoče bi šel z tega stališča gledati tako, da ni bil toliko boljši, koliko smo bolj spoznali nasprotnika in se malo drugače postavili, glede na prvi polčas, ki nismo bili postavljeni tako, kot smo se dogovorili in nasprotnik opuščali zadeve, v katerih je dober. V drugem polčasu smo to onemogočili, a v vsakem primeru izkušnje iz prvega dvoboja bo vsekakor dobrodošle za jutrišnjo tekmo. Drugi polčas je bil veliko boljši, tekmo bomo mogli začeti veliko boljše kot prvo. Ne smemo jim pustiti neko veliko priložnosti. Vemo, kje so njihove prednosti in slabosti in to izkoristiti. Veliko je govora tudi o tem, ali je umetna trava prednost za domačine in kako se bomo na njo navadili. Glede na to, da so tam cel čas igrajo, bi lahko bila, ampak nam to ni nobena, ne bi dal takega velikega podarka. Iz prostega razloga, ker mi zimske priprave začnemo na umetni travi do Turčije, včasih že po Turčiji, ostanemo na umetni travi, tako da ne bi jaz to imel dal takšne pomene. Moramo se pa prilagoditi. Pa ja, malo je razlike, ampak smo navajeni. Tudi preko zime igramo in treniramo na umetni, tako da smo navajeni. Danes ob 19. so fantje preizkusili zelenico stadiona v Vilni, jutri je pred njimi ena najpomembnejših tekem, ki že lahko prinese evropsko jesen. Če bi gledali, ko gledamo široko sliko, celotno sliko, pomeni, kaj tekma ali pa napredovanje prinaša, je ena od najpomembnejših. V vsakem meru mi pa želimo biti osredotočeni direktno samo na tekmo. Ne iskati ali pa biti obremenjen z zunanjimi dejavniki, ne smemo biti obremenjeni z vsem okoljim dogajanjem, tako da moramo biti osredotočeni samo na teh 90 minut, mogoče na 120 minut in tako naprej, ampak v vsakem meru fokus je pomembno, da je samo na nasprotnika in na tekmi. Srečanje v Vilni se bo začelo jutri ob 19. uri po slovenskem času.